Živjo in dobrodošli v novem vlogu. Danes smo midva z Maksijem na samostojni misiji. Sama greva v hribe. Ampak v resnici midva večino časa na samostojnih misijah in glih to je point celega tega prispevka. Zavedam se, da je velik mamic, ki ne marajo same hoditi po hribih z dojenčki, zato ker vidijo v tem en velik bau-bau. Danes bi vam rada pokazala, da v bistvu ta stvar sila enostavna in da v resnici ne rabite velik, mogoče pikico pred priprav in te vam bom pokazala, ampak večkrat bodo to naredile, bolj bo zadeva postala avtomatizirana in lažje vam bo. Še res je. Vsaka mama ve, da je pakiranje game changer. Če skaj pozabiš, ga na srku, če imaš vse, imaš pa lahko čudovito izkušnjo. Tako da, dajmo najprej pogledati, kaj jaz zmeram spakiram zraven, ko greva z Maksom v hribe. Prva stvar je definitivno pijača in sicer za oba. Zaradi tega, ker tudi če njemu zmanjka, lahko iz svojega doliva. Potem jaz mu zdaj, kaj sonček, vzamem pokrivalo, ampak ker ga ne mara glih nosit, obvezno še zaščita za sonce. Naš otrok je precej lačen, tako da imamo zraven zmeram eno kašico, žličko seveda. Lako to ima pomen. In pa zmeram pridejo prav tudi tile mini robčki, ko so v bistvu potovalen paketek, pride prav za ogromno stvari. Tu pa rezervna doda. Nočiš. A si srečen otrok? Rad imam drevesa. Pomagam še. 10 minut, pa opa koma. Mogoče tri stavki, kar se tiče same izbire destinacije. Če ste doma nekje v bližini hriba, kamor se odpravljate, potem itak pogledate skozi okno pa preverite razmere. Če ste pa na porodniški, imate malo več časa, bi se rade nekam zapeljale, pa ne vete točno, kakšne so tam razmere, potem pa naredite malo predpriprave doma, pogledajte si na kakvi spletni strani, kakšne so aktualne razmere. Ne čekirati sam Instagram, ampak dejansko pogledajte prave spletne strani, ki so temu namenjene in se na podlagi tega odločite za pot. Zbirajte poti, ki so za vas primerne in pa zavedite se, da so otežke konkretne. Tako da, kar se tiče mene, men je najtežje jeti navzdol in zato rabim ful več energije, kot za sam klanc. Tako da, gor moram prijeti še sveža, ful je fajn, če je koča, da spijem neko dobro hribovsko kavo, pa imam pa štrom še za nazaj. Eba, do Petra sva že prišla, ampak mislim, da se je mami zaslužila kavo, tako da še vsaj, da sem kaške. Zdaj narediva še en selfie za papsija, zato ker mu moramo zmeram pokazati, da se imamo midva v resnici boljši. Evo, mogoče tale čas izkoristim še za en hiter Q&A, ker na socialna omrežja ogromnokrat dobim vprašanja od mamic, tudi očijev, ki se z dojenčki odpravljajo v hribe. In bomo odgovorili na hiter, ne ta glavne.
Ok, ta je po moje najbolj pogosta. Če Maksa previjemo tudi na poti. Bom rekla odvisen, se pravi dolžine poti, ampak ja, naš Maks je bil previd že na mrskakem hribu, ker enostavno jače je plenica polna in polna. Tako da človek rab sam previjalno podlogo oziroma nekaj, kar, na kar ga postavite, zadeve za previjat, pa nek travnik ali pa nekaj ravnega. Pa po moje ni treba govoriti, da to po zim ne počnemo. Zdaj, če je visokogorje nad 2000 metrov, potem ja, Maks je že bil rahlo nad 2000 metri, pa tudi rahlo pot, recimo Slemenova špica ali pa Dovška baba. Ampak s tem nimamo težav in tudi Maks ni nič slabo odreagiral. Vem pa, da obstajajo primeri, ko so otroci že mal na 2 jurja dobili simptome višinske bolezni. Ampak to je pa tako, kot pri odraslem človeku. Žal, dokler ne probaš, ne veš. Tukaj se kar držimo malo teh priporočil, ampak v bistvu ne samo priporočil, tudi praktičen je. Uro pa pol, potem ga damo ven, ga razmigamo. Tudi mi dva se razmigava takrat, pač nosilka ni najbolj ergonomska zadeva na dolgi rok. In potem ga damo nazaj. In to, so tudi, to je tudi nekako v skladu s priporočili glede nošnje otroka v same nosilke. Ja, Maksi je bil star 2 meseca. Ja, dobra 2 meseca, ko je šel prvič v nosilko, da smo v bistvu probali. Ampak mi smo šli po zeleno luč k fizioterapevtki, ker nikoli ne veš. Mislim, jasno je, da malo opazuješ otroka, ampak če si prvič starš, tega ne veš. Ko je Maks bil sposoben sam držati glavo, smo ga dali v tale kadel in od takrat je gospod najraje v nosilke. A ne, tret, aj raj nosilka.